pri kotlarstvu Godec. Gospod nam bo malo več povedal, kako se ukvarja in koliko časa se že ukvarja s kotli. Lep pozdrav. Kotlarstvo Godec obstaja od leta 1947. Tega leta je začel oče. Jaz osebno se ukvarjam že približno 45 let, ampak moram poudariti, da imamo tretjo generacijo, ki pa tudi že dela dobrih 15 let in je že kar dobro upeljan v to delo. Zdaj tukaj le zadi vidim, imamo eno slikico kotla. Pa me malo zanima, če mi mogoče lahko malo opišete. Ja, jaz mislim, no, da ta zadeva, ki je tle na tej sliki, to se pravi ta destilacijski kotel, žal ni nam uspel narediti enega, da bi bil tukaj razstavljen. Jaz tukaj lahko rečem, no, to je destilacija, pritisneš na gumb, pa tečeš ganje, ne, to na kratko. Ne. Je bilo pa kar dosti vloženega truda, to se pravi razvoja, da smo prišli do teh rezultatov. Kotu, pač tukaj se destilacije vršijo preko te kolone. Na koncu imamo razdelilc, teče prvi tok, drugi tok in tretji tok. To je na kratko, pač je pa treba biti malo kemika, malo elektronika. V bistvu treba je biti pa dober kotlar, da to narediš. No. Še zanima me, kako vam je všeč sejem, komenda, sama organizacija? A veste kaj, moram pa to vsak let, kar rečem, vsak let je boljš. Ne? In sicer je res vsak let je boljš, vsak let je več razstavljavcev, vsako leto je nekaj novega. Ljudje so zadovoljni, ker ni parkirnine, ni vstopnine. Vse na drugačen način se vse da not dobiti. Ne? To pogrešam na ostalih sejmih, ki pač na leto obiščemo 5 sejmov in komenda. Moram reči, ostane ne takšna, kakršna je.